na stadionu v Bjezeru sta se pomerili ekipi velenjskega Rudarja in pa vodilna ekipa prve slovenske nogometne lige Telekom Domžale. Velenčani, ki so sezono slabo začeli, najprej z izpadom v prvem krogu kvalifikacij za Ligo Evropo, nič kaj bolje jim ni šlo v prvenstvu, pa so v srečanje krenili pogumno. Najprej v 8. minuti srečanja Tolimir s kakšnih 30 metrov zgolj ogrel vlani vratarja Vidmarja, ki je v tej sezoni nepremagan in takšen je ostal tudi po strelu občasnega reprezentanta Firerja. A že v 12. minuti srečanja so Domžalčani povedli. Rudi Vanca Špožek je podal žogo na levo stran, kjer je Šišić poizkušal strelom, a je nekdani steber domžalske obrambe, sedaj član velenjskega Rudarja, Ivan Knezovič, žogo poslal v lastno mrežo. Domžalčani so na krilih vodilnega zadetka poizkušali prek Joshue Parkerja in v 19. minuti srečanja še prek Husmanija. Takole ga je v lepi dvojni kombinaciji zaposlil Rudi Vanca Špožek. Zadnja akcija v prvem polčasu je sledila v 37. minuti srečanja, ko je z desne strani iz kota podal Jahić, Črnčič je bil najvišji v skoku, a premalo natančen. V drugem delu najprej poizkus Firerja z roba kazenskega prostora, nato pa silovit strel Jahića z prostega strela. Nejc Vidmar je bil na pravem mestu, pomagala mu je tudi prečka in domžalska obramba v letošnji sezoni ostaja nepremagana. Vodilno moštvo prve slovenske nogometne lige, ki se v zadnjem času izkazalo s prodajo svojih mladih, talentiranih nadebudnih nogometašev, je poizkušalo, a na drugi strani se niso predali niti Velenjčani, ki so lovili zadetek priključka. Akcije so se nizale na eni in na drugi strani, takole eno izmed njih zapravil Joshua Parker. V 75. minuti srečanja izbijanje domžalčanov in poizkus z roba kazenskega prostora. Je po strelu Jahića žoga švignila preko domžalskih vrat. Na drugi strani smo zabeležili poizkus Joshue Parkerja, a Rozman ni imel nikakršnih težav. Na to je bil spet v glavni vlogi eden najhitrejših nogometašev na slovenskih zelenicah, Joshua Parker, a na pravem mestu eden najbolj zanesljivih vratarjev v ligi Matjaž Rozman. Zadnja priložnost za Velenjčane za izenačenje je bila zapravljena. Domžale so krenile v protinapad. Zadnja akcija v 92. minuti srečanja pa po strelu Joshue Parkerja ni prinesla spremembe rezultata in Domžale so slavile z 1:0 ter tako ostajajo na vrhu razpredelnice prve slovenske nogometne lige. Ja, spet ena, bom rekel, kar ista tekma, ko so bile vse v tem prvenstvu za nas. Borbena, imamo res nekaj, nas tudi sreče, nas spremlja, moram reči. Nač, jaz mislim, da bolj kot tako ne bi mogli začeti. No. Rezultati štimajo, mislim, da pa v igri imamo še dosti rezerve. No. Pa štartali smo dobro tekmo, potem v nesrečni gol se mi zdi v 13. minuti, potem nas je malo to pokopalo prvi počas. V slačilnici smo se dogovorili, da bomo probali spreobrniti rezultate, žal ni šlo. Tako da konec koncev zaslužen rezultat na koncu. Koga oni so pač dali, mi ga nismo, tako da mislim, da na koncu zasluženo. Kaj ćemo?